si želimo trajnostno okolje. Ne? Trajnostno okolje pa tudi tole, da neko surovino ali neki gradbeni element ne pripelješ 10 ali 2000 km daleč. Vse potem si zgrešil vse. Vse tisto, kar mogoče pri nekem gradbenem elementu, ker je iz lesa, profitiraš, zgubiš pa zaradi transporta. In ob tem, da v Sloveniji imamo čist dovolj gozda, je prav, da se vedno bolj učimo, da uporabljamo gozd skozi vso fazo. In mi v tem trenutku imamo, recimo, jaz verjamem, verjetno najboljše proizvajalce lesenih hiš na svetu. Vidite, da povsod drugod upada, slovenske še vedno z veliko močjo izvažajo, res so dobri. Celotna lesna industrija, recimo, če je imela pred dobrimi 10 leti samo milijardo realizacije, zdaj ima krepko čez 2 milijarde in ustvari dobiček, kar je potrebno. Dobiček poganja novi razvoj. Tisto, kar je pa sedaj novost, slovenska lesna industrija pa tudi vedno bolj proizvaja vmesne elemente. Ali so to sestavljene lesene plošče, vedno več tudi teh lepljenih plošč, torej vsa proizvodnja od domačega gozda, domače žage, domačega sestavljanja in končne zgradbe. To je pa tisto, kar je res trajnostno.